Dobar. Zdaj pa bomo k besedi povabili spoštovanega gospoda Bena Ceglarja, generalnega direktorja podjetja NIL, ki je generalni sponzor konference Informatika v javni upravi leta 2020. V enem intervjuju gospoda Ceglarja sem prebrala, da je prepričan, da so težke okoliščine vedno tudi priložnost. In naj se tako zgodi tudi z vsemi okoliščinami tega našega 2020 leta. Izvolite, gospod Ceglar. Ja, lepa hvala za besedo. Spoštovani gospod minister, spoštovane dame, cenjeni gospodje, lepo pozdravljeni v mojem imenu in seveda v imenu podjetja NIL. Zelo hitro je minilo tole leto od prejšnjega dogodka. Kaj ne rečem, leto preizkušenj, streznitve, realnosti, pa kot je bilo ravno kar omenjeno, tudi leto priložnosti na podlagi nekakšnega realnega optimizma glede na vse okoliščine. Preizkušnjo tisto največjo zdravstveno, upam, da smo jo ustrezno zajezili in da nas ne bo še bolj prizadela. V poslovnem smislu smo vsi nekako oddelali, kar se da najbolje, vsak seveda na svojem področju. Tudi vaše delovanje na različnih segmentih javne uprave je bilo še posebej na preizkušnji in ob tej priložnosti bi vam rad podal priznanje za to delovanje in nasploh vaš odločen odgovor na izzive v tem res turbulentnem obdobju. Vsi gledamo pa seveda predvsem naprej. Zavedamo se korenitih sprememb, zavedamo se, da bo ključno v prihodnosti sodelovanje med različnimi deležniki. Preboj na bolje, ki ga želimo doseči tako podjetja, organizacije ali celotna država, bomo težko dosegli vsak zase. Če kdaj, je prav sedaj čas za močno sodelovanje in naslov te predstavitve predvsem nakazuje na to. COVID-19 je dokazal, da krize stimulirajo razvoj, hitrejši prevzem novih zmožnosti, seveda tudi tehnoloških. Vsi mi, ki delujemo v IT segmentu, smo zadovoljni, ker je dejansko ta segment tisti, ki je potegnil stvari naprej v tem težkem obdobju. Od informacijsko-komunikacijskih tehnologij je bilo odvisno delovanje naše družbe, delovanje in celo obstoj organizacij. Reakcija na krizo je bila v splošnem uspešna, je pa večinoma slonela na zmožnostih hitrega odziva. In kako naprej? Tako v gospodarstvu kot v javnih inštitucijah smo seveda še vedno soočeni z izzivi, vseeno pa želimo vsi najti tudi nove priložnosti. In te so definirane že v napovedniku te konference, zaokrožene v pomenu digitalizacijo v sodobni javni upravi. No, jaz bom vendarle upletel ta razmišljanja tudi gospodarski segment. Namreč gospodarstvo in javna uprava si pravzaprav nista tako različna. Razmišljanja o ključnih dejavnikih razvoja prihodnosti so podobna, ali pa bi morale biti podobna. In marsikje lahko pridemo do podobnih zaključkov. Mislim, da se zavedamo, da končni odgovor na post-COVID situacijo ni vrnitev k prejšnjim praksam, pač pa delo v smeri zagotovitve pripravljenosti na kakršnokoli prihodnost. Predvsem v smislu odpornosti na podobne krizne dogodke. Tako v gospodarstvu kot v javni upravi govorimo o potrebni modernizaciji in predvsem zagotovitvi agilnosti, ki nam bo omogočala odziv in odpornost na nepredvideno prihodnost. Omenjamo iste mega trende v zadnjem času z ogromno pozornosti, recimo področje umetne inteligence. Tudi o dejavnikih možnega preboja na bolje v smislu recimo izkoriščanja moči podatkov smo si enotni. Pravijo, da so podatki nova nafta 21. stoletja in umetna inteligenca nova elektrika. Digitalizacija je verjetno najbolj uporabljena fraza v teh letih. Za vse splošno digitalizacijo in hiperpovezljivostjo prihajajo novi, večji varnostni izzivi, ki jim moramo naslavljati še z večjo pozornostjo. Tisto, kar smatramo v gospodarstvu kot izjemnega pomena, je tudi skrb za stranko, uporabniška izkušnja. Mislim, da v javnem sektorju ta poudarek ne sme biti nič manjši, saj je zadovoljstvo stranke ali uporabnika javnih storitev merilo, kako dobri sploh smo.
Močno se je povečala naša osveščenost oziroma orientiranost v trajnostno strategijo. Kriza nam pri tem ozaveščanju pravzaprav izredno pomaga. Pa vendarle, po mojem najpomembneje je, da smo v centru vendarle ljudje in naše znanje. Ključ do uspeha, ki ga morda vsi skupaj premalo poudarjamo. Zato mu namenjam največ pozornosti danes. Samo z enostavnimi potezami ne bomo potegnili stvari na bolje. Tehnologija lahko pomaga na posameznih področjih, ampak recimo danes je to najbolj evidentno v zdravstvu, ampak celovito gledano pa so za ta premik na bolje najpomembnejši ljudje oziroma zaposleni. In način dela se močno spreminja, poti nazaj ni. Spomnim se primera podjetja izpred let, ki navkljub upeljanemu visokokakovostnemu videokonferenčnemu sistemu to ni uspelo vključiti v procese, v delovanje podjetja. Sistem so leta uporabljali le priložnostno. Si to lahko zamislimo danes. Takrat je dejansko zatajil organizacijski vidik, torej posredno človeški faktor, premalo poudarka na procese in ljudi in preveč na tehnologijo. Danes se to ne more zgoditi. Nov način hiperinterakcije je nekako na silo s to krizo sprejet in se bo tudi hitro izpopolnjeval. Namreč današnja izkušnja v kontekstu virtualnega dela in če vzamemo recimo kar primer tega dogodka, je pač predvsem vezana na to, kako kvalitetna je slika, zvok, da tehnično dela, da ne prekinja in da ni nobenih problemov. Že čez leto dni morda bo to marginalna osnova, upeljane pa bodo predvsem nove, močno uporabljene zmožnosti, večina njih seveda tudi na uporabi umetne inteligence, ne? Recimo avtomatsko prevajanje, prepoznava oseb, personalizacija, informacije na ekranu o osebah in naši interakciji v preteklosti in podobno. Torej v bistvu ne bo omejitev in jih že sedaj ni, kaj se s tem se da doseči. Najboljši proizvajalci pravijo, da bodo tehnološke zmožnosti sodelovanja nadaljavo že v kratkem močno bolj učinkovitejša, kot da sedaj poznana fizična. Ne govorim, da bo to nadomestilo željo po fizični interakciji, se pa moramo zavedati, da bodo kar naenkrat virtualne zmožnosti prevzete by default, kot pravimo v IT-u, in ne le sama podpora. Tako v zdravstvu kot izobraževanju ali pa pri delovanju znotraj organizacije oziroma pri komunikaciji navzven. Podobne primere kot nove tehnike sodelovanja lahko pokažemo seveda tudi na drugih segmentih te tako veliko kot omenjene digitalizacije. Veliko seveda bo govora o tem na današnji konferenci. Naj jaz poudarim samo v kontekstu, da nam je v osnovi dokaj hitro jasno, da je tehnologija tu, da je na voljo in da je zmožna marsikaj. Hitrost, predvsem pa učinkovitost njenega upeljevanja, pa je seveda predvsem odvisna od znanja in seveda ljudi. Želja po napredku Slovenije, kjer smo po mednarodnih kazalcih nekje v vrhu povprečno uspešnih držav, je prav gotovo prisotna pri vsakem izmed nas. Želimo si preboj. Današnji čas to dejansko omogoča. Ampak zadeve so vendarle močno kompleksne. Odločitve, ki jih sprejemamo, se slišijo včasih enostavne ali vsaj zelo očitne, ampak realizacija je vendarle lahko daleč od te enostavnosti. Informatiki v javni upravi ste kot eno res veliko podjetje, ki pa ne dela teh premikov na bolje samo zase, pač pa za celotno družbo. Zato je seveda odgovornost tu še večja. Od te odgovornosti pa se tisti, ki nismo neposredno vključeni, seveda ne želimo umikati. Nasprotno, obstaja veliko organiziranih združenj, preko katerih se vključujemo, veliko njih upeljanih sicer prav strani države. Se opravičujem, na sliki so morda navedena le nekatera. Želim reči, ni čarobne paličice, potrebno bo ogromno dela, volje, dela na osnovi pravilno postavljenih strategij. Če bomo želeli uspeti, pa je ponovno ključno. Vlaganje v znanje, v ljudi in s tem povezano seveda spodbujanje sodelovanja.
Prepričan sem, da bi mi pri tem razmišljanju se pridružili tudi ostali kolegi v IT gospodarskem segmentu. Tako da, dragi udeleženci konference, želim vam čim boljše odločitve v prihodnosti. Mi smo tu, da temu doprinesemo. Razlog je seveda zelo očiten. Vsi imamo samo eno državo. Lepa hvala za vašo pozornost. Želim vam odlično konferenco. Najlepša hvala, spoštovani gospod Ceglar.